dogovoru z Olimpijskim komitejem Zvezo športnih zvez ter Valom 202 smo pridobili oziroma smo se dogovorili za izvedbo ene postaje dela projekta Peking doma, olimpijski festival, ki poteka v sklopu olimpijskih iger v Pekingu. Na ta način smo privabili številne otroke in hkrati izkoristili kot promocijo oziroma prvi dogodek, na katerem slavnostno dvignemo zastavo in razglasimo, da smo postali Evropsko mesto športa v letu 2022.